Dobrodošli v Menačankovi domačiji. Danes je en poseben dan. Odpiramo virtualno marčevsko razstavo avtorice Bride Cerar, ki jo tudi danes seveda najprej lepo pozdravim. Ja, dober dan. Tako, marec nekako posvečen ženskemu prazniku, bi lahko tudi rekli tako. In tudi, ko sva skupaj pripravljali na to razstavo, si se odločila, da boš na tej tvoji prvi samostojni razstavi predstavila svoje dela v dveh tematskih sklopih. Eden je posvečen bolj ali manj novejšim delom oziroma grafičnim odtisom, raziskovanj, tehnike. A drugi del, torej ženski figuri, tudi z nekaj malimi dodatki, vsekakor pa kot neko posvetilo ženskemu prazniku in tudi konec koncev umetnicam, ženskam. Torej, Breda, prijavila si se na naš likovni natečaj in v domačiji izvajamo ta projekt že kar nekaj let in ta zadnji, osmi, lahko bi rekli, že kar tradicionalni, je bil posvečen določeni tematiki in to je bila kipar France Ahči, torej umetnik kipar, ki se rodil v tej hiši in smo ob njegovi stoletnici rojstva torej posvetili čas, temo tudi torej njemu. In prijavilo se vas je kar preko 40 ustvarjalcev iz Domžal in iz okolice in strokovna komisija je izbrala dve zmagovalki oziroma izbranki, ena na področju slikarstva in druga na področju kiparstva. Torej, na področju slikarstva je tvoje likovno delo prepričalo strokovno komisijo, medtem ko naslednja razstava, ki nas pa še čaka, je pa gospodična mlada ustvarjalka Maja Gregel na področju kiparstva. Ampak danes je tvoj dan. In danes bomo malo bolj podrobneje predstavili torej tvoje delo na likovnem področju, tudi malce se nam boš predstavila in v takem spoščenem pogovoru upam, bova uspeli pač predstaviti nek kulturni utrip ali pa utrip, poimenovan na nek način slikanje po Bredina. Tako sem tudi nekako posvetila predstavitev v besedilu torej, tvojemu slikanju in če sem se osredotočila torej na to zmagovalno sliko, naslov si ji dala potovanje preko čez morje. Tako, ali pa potovanje čez morje. Ja. In strokovna komisija je pač izbrala tvoje delo ravno zato, ker je na en tak enostaven način zelo malo likovnimi sredstvi, ampak kako bi rekli, tudi manje več, ti je uspelo sestaviti eno tako likovno rešitev ali pa celoto, ki je, torej, kot sem že rekla, enostavno ustvarjena, ampak zelo dramatična in polna nekih likovnih elementov. In povej nam malo več o tem, kako si se lotila te slike? Te slike, naša mirtonica, gospa Mojca Vilar, slikarka diplomirana, nas je kar precej časa pripravila, tudi tle smo se oglasila, ne, smo se gledali in potem sem jaz upozorila, kaj ima reljefe, ne, in sem ga posnela in potem sem se odločila, da bom naredila grafiko, ki naj bi tako zgleda. Kaj je reljef, bi rekel. No, lahko bi tudi rekel, da je kaj en reljef. Tehniko sem uporabila, z nožkom sem po posebni folije, ki si kupim trgovini izrazljala, potem sem na zvaličko namazala akrilno barvo in pritisnila gor. Ja. Torej, tehnično bi lahko rekla, da je to reljefni vtis, ne grafika v tistem pravem pomenu, da se naredi matrica, pa da se skozi prišo spusti. Ne, to sem jaz potem vtisala, jaz ti slovalčkam, ne, greš gor in je, ne. Pa pa, kjer je mi še malo ustal, sem si pa zamislila morje, ne, pa da je bil tako, da bolj zgleda se srdečega, ne, črna bi bila malo toliko časa, ne. Tako. Ja, je pa tudi te dveča barva nekako vredno se je on potil eno svobodo tam zagodofiti, ne. Črna pa zato, ker
je šel to znano, ne tukaj, kako ne. Ko sem si malo zamislila, ne. In tudi ta figura je Ahčinova figura. Ta je Ahčinova figura iz reliefa, ki jih je imel. Ki imamo nastavljeno. Ja, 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 ja. Tako. In ja. To je pač ta oblika nekako prevzela, da si se vključila, ja, da je ja, ja, še ja, ja, ja. Tako, vse to je bil namen. To je bil namen, ja, ja. Tako, da se nekako posveti kiparju Franca Ahčinova, njegovemu ustvarjanju. In da v bistvu smo vam kar pustili svobodo umetniško, tako da ste lahko sami izbirali, kaj ste želeli. In krati je pa še tisti koronski čas lansko leto. Ja. Nekako omogočilo, ne, da ste mogoče še bolj podrobno se vključili delu doma. In evo, tukaj je rezultat. Smo zelo veseli, da, smo tu, da si tu zdaj med nami. In krati tudi ne povem, da je namen tega likovnega natečaja, da izbrancu oziroma izbranki omogočimo stalno postavitev kot en, ko bi rekla, en medijski oziroma likovni, likovni delček v našem kulturnem programu, je torej namenjen tudi vam, ne, ki sodelujete pri tem likovnem natečaju. Torej, te grafične vtisi lahko tako tudi rečemo, čeprav so bolj reliefi, no, to smo že potrebili. Ja. So pa nekako linija, s katero si tudi nadaljevala in s katero sem te tudi v bistvu spodbudila, da za to samostojno razstavo pripraviš tudi nekaj v tem smislu. In dejstvo je, da to, o tem smo se tudi pogovarjali in tudi izražali tvoje slike, da nekako slikarski realizem ti ni najbolj blizu. Ne, ne. No, imam ga rada, sem rač, imam pa še to, ne malo. Te malo drugače, ne. Malo te grafične. Ja, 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 to mi je zelo všeč, ja. Včasih tudi malo abstraktnega stvarjanja, ja. Tako da v bistvu se, vsak način slikanja zahteva svojo predanost, svoj čas, svojo idejo, svoj konstrukt, tako da je pomembno, ne, da se vsi ustvarjalci s tem soočate na svoj način. Seveda, Breda se bo posvetila svojemu slikarstvu na Bredin način. Torej, ko sva se pogovarjali, da boš pripravila razstavo, sva, ko sem že omenila, govorili o tem, da bomo dve sklopi. Torej, ta prvi sklop je posvečen tej igri in tudi tam imamo na drugi strani nekaj umetnin. Torej, po vsem tem sklepam, da zelo rada eksperimentiraš s tehnikami za slikanje na drugačen način in na nek način si tudi slika recimo tistih kamnov tam na drugi strani naredila na svojstven način. Spet podobno, ne? Ja, podobno, ja. Redom. Drugi del, ki smo, se ga bila, ki smo ga namenili pa ženski figuri, je pa v bistvu kot nek skupek ustvarjanja v zadnjih 12 letih, pa je tako? Tako, ja. In rada ustvarjaš tako doma, kot seveda največji delaš pa v šoli. Ja. V šoli, torej to je Univerza za tretje življenjsko obdobje in likovni krožek, ki ga vodi torej diplomirana slikarka Marija Mojca Viler. A nam zaupaš malce, na kakšen način torej je to ustvarjanje pri njej, kako to ustvarjate, tudi kot si že povedala, se tudi posebej ste se pripravljali zmeraj na tečaj. Tako da, če nam zaupaš pa. Mojca je zelo dobra, moj pedagoginja. Pouk poteka zelo sproščeno v ozračju. Predstavi nam slikarje, ki jih višemo, ne. Ponavadi razdeli predloge, se pogovarjamo, potem se pogovarjamo o tehniki in potem enostavno rišemo. In tudi s ostalimi ženskami smo zelo prijatelji, smo ustvarjali tako, da je res prijetno vzdušje, da je prijetno hoditi. No. Mojca nam pa zelo veliko da, no. Se potrudi in hodam že 12 let, potem pa rišemo še šopke, pa mislim, nikde ni, ne, kot vse tehnike poznam že, ko pomalo, ne. In seveda, itak sam, ne. In seveda se tudi spoznavate, koliko je pač možno, da zdaj v zdajšnjem času je to malo manj. Ja. Spoznavate tudi kulturni utrip, bodi si Domžal, bodi si isto, jo, ne. Jo, seveda, seveda, to se obiskujemo tudi galerije skupno, ne. Ljubljan, potem gremo včasih tudi v Torino, smo že bile.
Posle je še sama, no, tudi v moji crkvi zraven, tudi kakšne kolegice iz galerijo na poteku, ne. To je tudi super. To se da otestuje vse, ne, na katere gremo, ne, skupaj z Mojco, ne. Tako da je zabavno in poučno. Ja. Pa tudi sama veliko obiskujem galerije, kjer smo bili potval, zdaj že, ne, in gremo zmer, grem jaz zmer v galerijo. Pa sestre, ne, skupaj potujemo. Tako da sem že veliko galerije v Firencah, pa na Nizozemskem, poli, kjer sem bila še. Mačarska, Dujanu je sploh dobro, ne. Tako da si to ogledujem. Pa skoraj vse si ogledamo v Domžalah, če je možno, razstave. Ode. Torej, draga Beda, omenila si, da zelo rada hodiš, koliko je pač čas dovolil, kar se tiče trenutne zdravstvene situacije, da rada obiskuješ galerije in s tem tudi v samem krožku, likovne krožku Lipa, spoznavate različne ustvarjalce, svetovne umetnike. Tako da se ti v bistvu kar ljube interpretacije avtorjev, umetnikov, ki jih potem seveda naslikaš po predino, to je kar malo, po svoje posežeš vam, kaj se mi dobro. Torej, zaupaj nam, kateri tisti umetniki so ti najbolj ljubi, pa ki jih rada posnemaš? Izredno mi je všeč Chagall, Monet, Picasso, pa vse se ti stari mojstri. Mojca pravi, da je treba posnemati stare mojstre, da se od njih kaj naučimo. Ivana Kobilica je imela tudi prekrasne slike, ne, razstav. Tako. Drugače pa je pa Chagall pa izredno všeč. Se mi zdi, da je tak mističen, ne, tiste njegove figure in tako naprej. In na nek način si potem tudi umenila, ja, da ti je pa tam počasno zelo všeč, to je Ljubimca v šopku. Se mi zdi, da je taka nežna slika z ljubezno izražene. Nežnost, ja, v šopku rožic. Ma se že tudi pogled na tvojo razstavo takoj pokaže, da imaš rada žive barve, dokaj pozitivne teme. Ja, ja, ja. Tako da je pravi, kako bi rekla, skladnost s našim časom spomladanskim in tudi tvoja razstava zanimivo doživlja na tak zelo pester in živ način slikanja. In zaupaj nam še gledam, torej, omenila sem že, da pred 12 leti nekako si začela slikanja, no torej, tvojo zgodbo želimo slišati. Aha, jaz sem se rada slikala že kot otrok, meni je bilo to že v osnovni šoli, je zelo bil predmet, ne, in sem se ga veselila, pol čez srednjo šolo, takrat in takve nač to, ne, ja. Pol sem vmes, nisem kaj dosti slikala, služba, otrok, sem pa kje, pa potovanja, no, pa ko sem se pa zaposlila doma, 2 let sem bila tu sami, pa sem pa se zaposlila doma v lastnem podjetju, pa sem imela pa malo časa in čas si lahko prilagajaš, ne, in sem se odločila in sem šla v Lipo, ne, kljub temu, da še nisem bila upokojena, kot podpornič ravno, ni bilo problema, sem bo vzeli, ja, se, ja. Ker je zelo dobro, da imaš enega mentorja, ne, se lahko sam reče, sam te nauči, pa mešanje barv, pa odtenki, pa svetloba in tako naprej, ne. Rabaš enega učitelja. Torej, omenila si, da verjetno boste kmalo tudi spet začeli ustvarjati v živo, koliko bodo razvijali? Ja, nekaj sem slišala, sam ne vem, ali bo ali ne bo, ne vem. A ti manjka to, ali pogrešaš? Ja, pogrešam to, pogrešam. Je prijetno, če si v razredu, so prijetne sošolke, potem gremo še na kavo in še en tak druženje, pa eno drugo spodbujamo. Kar je pa tudi zelo. Ja, ja, ja. Da je ustvarjanje in umetnost daje tudi pozitivne občutke, voljo in energijo. Tako. Dobro se počutam, če eno dobro sliko narišem, ki mi je všeč, ki meni všeč. In zdaj seveda v tvojem domu, a ne, so stene prazne? Ne, če sem jih privlekla še z njega. To je zato, ker sem pač razstavljena. Ja, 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 ja. Ja, Breda, jaz sem zelo vesela, no, da sva se imela priložnost malo bolj podrobno spoznati, čeprav vem, da se redno udeležuješ naših likovnih natečajev in tudi redno prihajaš na naše dogodke, tako da zdaj pa res je tu čas, da se tudi
mesec posveti tvojemu, da se posvetimo tvojemu delu. Tako da jaz ti želim še naprej veliko ustvarjalnih trenutkov, da bodi si v okolici svojega doma ali pa v svojem domu oziroma na likovnem krožku v Domžala, da še naprej nadaljuješ svoje poslanstvo, pa da si našla tudi svoj čas pa prostor, ne? Da si se našla v tem ustvarjanju in se veselimo, da bomo te spremljali še naprej. Tokrat pa ti čestitam za to razstavo in želim, da bi si čim več ogledalo, da si bi jo čim več ogledalo in da s pozitivnimi vtisi tudi kakšno besedo napisali v našo knjigo vtisov. Torej, razstava je odprta in sicer kar do 16. aprila je na voljo na ogled in sicer s 17. marcem, tako kot je to načija radi odprta, dopolne, popolne, samo same informacije o vsej te razstavi odprtosti in tudi virtualno odprti oziroma ta posnetek pa je na voljo na naši spletni strani, na Facebook strani in spletnem portalu domžalec.si. Torej, dobrodošli, pa se spet malo vidimo. Ja, hvala lepa. Draga spoštovana Breda Cerar, glede na to, da se tudi osebno poznava, bom te kar vikala in seveda ti iskreno čestitam ob tej razstavi. Mislim, da je bilo to kar eno zahtevno leto, ki je bilo pred tabo v času, ko si razstavo pripravljala. Ja, kar je. V Menačnikovi domačiji. In seveda kot ena od zmagovalk lanskoletnega natečaja, te je doletela ta čast. Jaz upam, da ti bo ta razstava tebi in tudi tvojim bližnjim ostala v lepem spominu in tudi en dokaz pravzaprav tega, da je tvoje likovno ustvarjanje, v katerega vlagaš veliko svojega veselja, energije, volje in tudi veselja do življenja, ker mislim, da dražajo tudi slike, da bo pravzaprav to dokaz, da je to delo nekaj vredno, da ga ceni tudi širša javnost in se ja ti v tej priložnosti res iskreno čestitam in ti želim še naprej veliko likovnih užitkov, uspehov, tudi tega, da bi videla čim več prečudovitih likovnih del in jih potem tudi sama na nek način predelala in dala na likovna platna. Hvala, hvala. Čestitke. Hvala. Zvoli. Hvala lepa.